Borut Andrejaš je imel tudi priložnost biti v Masterchefu, naš prometni informator, ja, in je odklonil. Zakaj, Borut? Ja, ni še dozorela ideja, ampak zdaj vidim tele pogumne, že si rečem, vsaka čas bo pa ja. Mogoče... Treba imeti jajca za to! Ja. Si rekla ti, ne? Ja, jaz sem jih odstranila, pa še vedno imam jajca.